Spoštovani predsednik vlade, spoštovani predsednik SAZ-a, spoštovani ministri, spoštovani sorodniki. Pričenjamo simpozij ob 80-letnici rojstva Jožeta Pučnika. Na 9. marca bi bil star 80 let. Bil je epicenter slovenske preobrazbe v demokracijo, bil je najbolj zaslužen in od starih sil najbolj sovražen. Bil je tisti, ki bi moral postati naš Havel, pa ni postal. Ampak zapustil je mnoge sinove, mnoge učence in pomlad gre naprej. In tako bo tudi ostalo. Danes ga bomo počastili simpozijem, ki bo nekoliko osvežil njegovo misel in njegovo življenje in nas spet približal tistim časom, ki so bili za nas prelomni. Danes bodo tukaj sodelovali Andreja Valič Zver, dr. Janko Kos, profesor dr. Ivan Štuhec in seveda predsednik SAZ-a gospod Jože Trontelj in predsednik vlade Janez Janša. Ker pa smo v akademiji, vabim najprej besedi gostitelja gospoda Jožeta Trontelja.